nasprotju z določili memoranduma in gre za direktno kršitev tega, kar je bilo lansko leto podpisano v Mokricah. In sicer memorandum določa, da dokler ne pride do končne rešitve v zvezi z deviznimi vlogami, da postopki na Hrvaškem stojijo in da se končna odločitev išče v okviru sukcesije. Kot veste, leta 2001 bila podpisana Dunajska pogodba, ki določala, da ravno tovrstna vprašanja ki jih je potrebno reševati v okviru nasledstvenih vprašanj. To Dunajsko pogodbo je tudi ratificirala Hrvaška leta 2004 in lansko leto tudi z memorandumom potrdila, da bo spoštovala to sprejeto mednarodno obveznost. Jaz moram reči, da sem začuden, da ti postopki kar tečejo, moram pa reči, da ne bodo imele te odločbe nobenih posledic za Slovenijo, zato ker leta 1994 je bila podpisana med Hrvaško in Slovenijo pogodba o pravni pomoči v civilnih in kazenskih zadevah. Kot veste, je Zagrebško sodišče v svoji obrazložitvi navedlo, da gre za civilno pravno zadevo in da ne gre za zadevo iz naslova sukcesije. In ravno pogodba o pravni pomoči v civilnih in kazenskih zadevah iz leta 1994 določa v 21. členu, da tiste tuje sodne odločbe, ki so v nasprotju z ustavo in s pravnim redom Republike Slovenije, ne morejo biti pripoznane in pa izvršljive. Tako da moram reči, da tudi če bi ta hrvaška sodna odločba postala pravnomočna, jaz vseeno predvidevam, da se bodo odvetniki zoper to odločbo pritožili in pričakujem, da bo postopek tekel do Vrhovnega sodišča na Hrvaškem, da v takem primeru bo Slovenija uveljavljala določilo te pogodbe, da gre za sodno odločbo, ki je v nasprotju z našim pravnim redom. Vi veste, da je memorandum potrdil Državni zbor, da ga je Slovenija tudi ratificirala po načinu, ki je določen za ratifikacijo mednarodnih pogodb, ki jih sprejema vlada, da tega ni storila hrvaška stran, čeprav je bil dogovor, da memorandum bo ratificiran in da gre za mednarodno pogodbo. Ker če temu ne bi bilo tako, se sprašujem, zakaj smo pravzaprav lansko leta marca podpisali memorandum. Tako da tudi, če bo pravnomočna hrvaška sodna odločba, ta v Sloveniji ne bo izvršljiva, ker pričakujem, da bodo tudi slovenska sodišča ugotovila, da ni v skladu z našim pravnim redom in bodo izdali odločbo o nepriznanju te sodbe. To pa pomeni, da takšna sodba tudi ne bi mogla biti izvršljiva tukaj v Republiki Sloveniji, ker sodišče tudi odločilo, da je pravni naslednik stare Ljubljanske banke Nova Ljubljanska banka. Pri tem pa moram reči, da je zanimivo, da je na Hrvaškem tudi različna sodna praksa. Naj spomnim, da v primeru, ko pa stara Ljubljanska banka toži hrvaška podjetja za tiste kredite, ki jih je dala in niso bila pravočasno vrnjena, je pa hrvaško sodišče se odločilo, da prekine sodni postopek, dokler ne bo to vprašanje razrešeno v okviru nasledstvenih vprašanj. Tako da obžalujem, da ti postopki na Hrvaškem tečejo, tudi obžalujem, da hrvaška stran ne spoštuje memoranduma in dejansko se človek vpraša, zakaj so pravzaprav sploh podpisali memorandum,
če niso v stanju spoštovati tistega, kar smo tam zapisali. Tam je pa zelo jasno napisano, da vsi postopki pred hrvaškimi sodišči stojijo, dokler se ne reši dokončno to vprašanje v okviru sukcesije. Toliko morda za uvod, sem pa na voljo za vaše vprašanja. Tudi če bodo kakšna druga vprašanja, druga aktualna, gotovo imate tudi še kakšna vprašanja na zalogi. Slovenska tiskovna agencija. Ja, mislim, jaz bi vas vprašala, a mogoče Slovenija tudi razmišljamo, da o kakšni tožbi na močni Evropske sodišče človekove pravice, o kakšnem sprožitvi meddržavnega spora proti Hrvaški zaradi razlik v razumevanju memoranduma? Poglejte, tukaj sploh ne gre za kršenje človekovih pravic. Vi veste, da v času razpadanja države je Slovenija poplačala vse devizne vloge za vse devizne varčevalce na ozemlju Republike Slovenije. Ne glede na to, je bila Slovenska banka ali pa banka kakšne druge nekdanje republike. Tudi Hrvaška je naredila popolnoma isto stvar. Hrvaška država je poplačala vse vloge, devizne vloge za svoje državljane, tako da tukaj ne gre za to, da bi kakšen varčevalc mu bile kršene človekove pravice, ker je Hrvaška država to poplačala, razen za tiste varčevalce, ki niso imeli domovnice. Ti pa pač niso dobili poplačano, ampak to je stvar pač interne zakonodaje hrvaške strani. Gre za to, da sedaj hrvaška vlada želi preko teh tožb dobiti nazaj denar, ki ga je pač takrat namenila, zato da je poplačala svoje devizne varčevalce. In to bi bilo enako, kot da bi sedaj slovenska vlada vlagala tožbo, ne vem, proti Beograjski banki, proti Jugobanki, proti še nekaterim drugim bankam, ki so v času nekdanje države pač delovale v Sloveniji in je slovenska država poplačala te devizne vloge. Tako da mi bomo vztrajali pri tem, da pač so te sodbe v Sloveniji, to se pravi hrvaške sodbe, za nas brezpredmetne. Pričakujem tudi, da bodo slovenska sodišča, ki morajo potem te sodbe obravnavati, pač izdali odločbe o tem, da so v nasprotju s pravnim redom Slovenije, da jih ni mogoče pripoznati in da zaradi tega tudi niso izvršljive.